Mislim, da smo odigrali eno dobro tekmo, dosegli v prvem polčasu že dva zadetka, kar je bilo za nadaljevanje nekako, da smo lažje šli v drugi polčas in mislim, da smo se na koncu še ustvarili veliko lepih priložnosti, iz katerih bi lahko dosegli še kakšen zadetek več, ampak pomembne so tri točke, da držimo stik z vodilnimi in gremo še pač po to z zadnjo tekmo, da osvojimo še enkrat te točke. Pa ja, je pomembno za mojo osebno statistiko, ampak najbolj pomembno je, tako sem rekel, da smo to tekmo zmagali. Ta sezona, mislim, ta pol sezone je za mene mogoče bil malo težji kot lani po vseh teh poškodbah in pač vse, kaj se dogaja, ampak me veseli, da sem spet zadel in pač bomo videli še, kaj bo prinesel zadnjo tekmo.